Na tisva, ne? Ja, prosim. Hvala ti, Branko, ki si se odzval mojemu vabilu. Vesele. Kako bi rekel, prišel si v nek, k nekemu neodvisnemu ustvarjalcu, ne? In mislim, da smo tukaj na nasprotni strani, kako bi rekel, medijskega prostora. Verjemi, kako... jaz imam večjo tremo kot ti. Zakaj? Vem. Zmeraj imam malo treme pred javnim nastopanjem, pa pol kaj enkrat, kaj se začne, pa kar zgine, jaz to jemljem kot pozitivno spodbudo. Ker običajno ne rad nastopam, ne rad govorim, raje poslušam, ker če poslušaš, se več naučiš, pa več zveš. Ja, to je res. Kako pa ta, ki si bil žiranta, ne? Ja. V Slovenija ima talent. Moram v bistvu povejati, mogoče na začetku, ne? Jaz sem v bistvu, lahko bi celo rekel, jaz sem odraščal ob tvojih programskih odločitvah, ne? Ja. Mi smo doma veliko televizije gledali in največ je bilo kanala A pa Pop TV-ja, ne? In vem, da smo se z družino, smo se zbrali v večerih, ne vem, mislim, da je bilo ob nedeljah, Slovenija ima talent, pa te reality šovi, ne? In smo to gledali, ne? Pol se je pa pri mojemu 15. letu nekaj zgodil, ne? Zgodil se mi je internet. Pa sem želel s tabo v bistvu komentirati, kako si ti ta proces doživljal čez svoje delo, ne? Kako ste se mogli prilagajati na to, kako zdaj vidiš landscape nekih medijskih hiš, ne, mainstream medijskih hiš, kako vidiš neodvisne ustvarjalce in podobno. Ne. Ampak tako, no, lahko začneva v bistvu, kako si sploh pršel na to pot, da si programski direktor v bistvu neke, lahko rečeva največje medijske hiše v Sloveniji. Ne. Ja, zdaj niti nisem več programski direktor, zdaj sem že generalni, tako da se tok ne ukvarjam vsebino in jo malo pogrešam. Drugač pa, tako kot verjetno v življenju, splet okoliščin, slučajnosti, ljudi, ki jih poznaš. Jaz sem v študentskih časih bil novinar in urednik na Tribuni. Ja, tam je bil tudi nekaj časa Bojan Krajnc. Bojan Krajnc je začel že delati na kanalu A, takrat tistem starem. In rekel, pa zakaj še ti ne bi prišel na televizijo, na kanal A? In res, pa sem prišel tudi na kanal A in tam je bila taka mala šola televizije, pač to so bili tisti čudoviti časi, ker si lahko počel, kar si hotel, veliko eksperimentiral. Kjerga leta je to bilo? To je bilo leta 1992. Dolg nazaj. Dve leti sem bil star, ja. Kanal A. Ja. Aha. Kanal A je bil... Kanal A je bil ustanovljen že v Jugoslaviji. In tam smo se kalili v televizijskem delu. Potem pa splet okoliščin, nekaj smo sodelovali s CNN-om, hodil sem na njihove izobraževanja konference v Atlanto. In na neki konferenci sem moral nekaj govoriti in jaz sem malo drugače govoril, malo drugače sem predstavljal Slovenijo, namreč vseh ostalih vzhodnoevropskih držav so v glavnem tarnali o demokraciji, medijih, neodvisnih, odvisnih in tako dalje. Jaz sem pa imel tak speech bolj o lepotah Slovenije, v kakšni čudoviti deželi. Živimo majhni sicer, ampak ogromno priložnosti. In na tej konferenci je bil tudi Ted Turner in po mojem govoru so me posedli za njegovo mizo. Kdo je bil to? Ted Turner, lasnik CNN-a takrat. Lasnik. Ja. Zraven je bila njegova žena, Jane Fonda, takratna. In mi je bilo všeč to, kar sem govoril v Sloveniji in je čez par mesecev poslal enega svojega posebnega poslanca, enega starejšega gospoda, izkušenega Sidnija Pajka, zdaj že pokojnega, v Slovenijo in se ta gospod začel pogovarjati s takratnim lastnikom kanala A, gospodom Vladimirjem Poličem, a bi oni to kupili ali ne. In v tej njegovi ekipi od Sidnija Pajka je bil tudi en takrat še mlad, ki je kasneje začel sodelovati z CME-em, našim današnjim lastnikom Pop TV-ja in tist nakup kanala seveda se ni išel, ker Turner je hotel investirati samo skozi program, skozi filme, serije, ki bi jih dali, ne pa skozi kapital.
No in potem že približno eno leto in pol pred začetkom Pop TV-a sem začel že sodelovati z CME-em, ker me ta gospod poklical, če bi jim pomagal pri vstopu v Slovenije, kot takrat sem počel vse. Predlagal zanimive ljudi za bodoči projekt, ki je bil še na papirju, nakupovanje programa se je že takrat začelo tujega. Iskanje primernih stanovanj za vse te Američane, ki so bili v Ljubljani, spoznavanje, predstavljanje tega koncepta z slovenskimi agencijami in vplivneži. Seveda, vsi so bili skeptični. No in jaz najprej na Pop TV-u nisem začel v programu, ampak takrat leta 95, ampak sem bil pomočnik direktorja prodaje enega Američana, ki je prišel iz Teksasa. No, pa sem gotovo, da meni to tako ne leži in po spletu okoliščin, ker en človek je bil zbran za direktorja program, se je 5 minut pred 12. premislil in potem sem jaz pri svojih, ne vem, koliko sem bil takrat star, 25, nekaj tazga, postal direktor programa komercialne televizije v Sloveniji, okrog katere je bilo veliko skepse, a bo to sploh uspelo. Pop TV? Ja. To je bilo 95-ga ustanovljeno. Da. Kaj pa je bil nekak cilj, kaj so hoteli oni s Pop TV-om v bistvu dosežiti, kar ne bi mogli s kanalom A, kako je bilo, kakšna bila strategija? Kasneje se je kanala tudi priključil, leta 2000, ampak kar se tiče Pop TV-a, strategija je bila ponuditi zabavo domačo in tujo, predvsem pa neodvisen informativni program. To so ameriški lasniki zmeraj poudarjali in so se tudi borili za ta neodvisen program. Kaj pa je bilo tako, kako bi rekel, tvoja najboljša ali pa najslabša poslovna odločitev v vseh teh letih? Če v bistvu imaš kaj za izpostaviti? Ne, jaz imam ta problem, da imam zelo slab spomin, ker veliko stvari se dogaja, veliko odločitev sprejmaš, potem pa boš biti usmeren naprej, ka pa nazaj. Ja. Ne vem. Jaz ne obžalujem nobene odločitve, itak je bilo veliko napak, ker brez napak se nikoli ne naučiš. Bilo je pa veliko pametnih, premišljenih, utemenjenih odločitev in brez takih, en tak medijski projekt, itak ne bi mogel iti naprej. Takrat na začetku smo bili najtežjo bitko, če tako rečem, za pozornost gledalcev oziroma za potrjevanje naše kredibilnosti okrog informativnega programa, ker je 95-ga veljalo, da je Dnevnik TV Slovenije nepremagljiv, ampak smo ga pol z nekim drugačnim pristopom, z drugačno uro začetkom premagali. Kako drugačno uro? A ni ob 7 vedno Dnevnik? Ne, takrat je bila sveta news ura pol 8. Aha, ja. In pol ure je trajalo. Ja. Okay. In potem smo začeli to uro mi premikati, najprej 7.15, to sem jaz inzistiral, potem pa še na 7. Ja. In potem nam je Dnevnik moral slediti. In enkrat, ko ti nekdo začne slediti, si zmagovalec. Kako se pa v bistvu... Ne. Kako se pa v bistvu... Kako najdete ta balans, ali pa kako ti razmišljaš med rejtingi, pa oglaševalskim modelom, kot biznis modelom tega podjetja, te medijske hiše, pa neko etiko, nepristranskostjo, neko koristnost za družbo teh informacij, ki jih plasirate, ne? Ker se veš, da dost poslušamo o tem, ali pa je to nek tak etos v družbi, ki se govori, da bolj, ki je stvar šokantna, senzacionalna, več je rejtingov in to slabo vpliva na ljudi, recimo, psihološko. Kako ti gledaš na cel ta moj komentar? To si pa postavil 100 ton težko vprašanje. Ampak bi začel z današnje perspektive. Jaz mislim, da ima televizijski informativni program eno čudovito priložnost, ki se pojavlja s to demokratizacijo vsebin na internetu. Če kdaj smo danes ljudje še bolj lačni po kredibilnih pa preverljivih informacijah, ker pač smo prestreljeni s tako količino informacij,
da moš imeti vse čas prežgane neke senzore, pa predelovati, pa ugotavljati, ali to drži, ali ne drži, ali koliko drži. In ravno televizijske novice, informativne oddaje, pa magazinske oddaje imajo to priložnost, da ljudem res postrežejo preverljive informacije, profesionalno zapakirane, ampak zato pač rabiš ustroj, rabiš usposobljene novinarje, urednike z izkušnjami, ker tako kot si ostali ljudje, tudi novinari so, veš, lahko podležejo napačnim informacijam ali pa napačnim vtisom. Tako da res, jaz vidim, da je, ne sem optimist, pa verjamem, da je ena taka renesančna doba novinarstva pred nami, ravno zaradi te potrebe, da bi nam olajšalo življenje, da imamo dobiti res take prave informacije, preverljive. In mislim, da ta COVID obdobje sam še pospešil to potrebo v nas, da res imamo prave informacije. Ker ne, pravih je ogromno. Ja, ne, vsej pravih imava recimo imava 10 pravih informacij. Slot časa v nekem informativnem programu imava pa za 2 novici. Ne? In zdaj, to me zanima, ne, kako se odločiti, katere novice izpostaviti, ker verjetno je tendenca ali pa nekak motivacija je večja, da izpostavimo tiste novice, ki so bolj mogoče lahko celo rečem negativne, ne? Ker čist evolucijsko, ne, se veš, nevarnost je dosti bolj privlačna za našo pozornost, ne? In to, kako menedžerati. Ne? To ni enostavno, kar težko, ne, pač, ker televizija je pač skupinski šport, ne. Vsak od nas ima drugačen pogled na stvari, zato pač imamo ekipi urednike, ki more odločati in sprejemati take dnevne odločitve. Ampak mislim, da je ta faza nekako že mimo, ne, ko so res prevladovale take informacije, pa tudi na tak način zapakirane, predstavljene, tudi na internetu težko najde za več take bombastične naslove, katerih namenja samo pritegniti pozornost, ne pa tudi ponuditi. Aha, tvoj vtis je, da je vedno manj tega? Ja, na naših spletnih stranih, ja. Aha. Ne govorim na 24ur.com. Pa... A ste se zavestno odločili za to, pa kako ja, je to vplivalo na prihodke ali pa na klike? Nikakor ne vpliva to na prihodke. Pa nas je pač tako, imamo več sklopov programa, ne, imaš zabavni program, domači, imaš tuji in tako dalje. Namen ta program zapakiramo neko schemo za to, da pritegnemo čim več gledalcev in iz tega iztržimo neke oglaševalske prihodke. Imamo pa informativni program, ki ga pa ne delamo zaradi tega. Tam noben oglaševalec, sponzor nima nobenega vpliva. Tam je ključen edini vpliv urednice, odgovorne in dnevnih urednikov. Bilo je pa poskusil že milijardo, ampak to je del scene. Lahko kaj več o tem poveš? Ne. To je, veš, del biznisa. Ja, se razumem, ja. Ampak verjetno je ta slot med informativnim programom oglaševalsko ful vreden, ne? Verjetno je takrat največja gledanost, ali se motimo? Ja, takrat je največja gledanost, ker je tudi največ gledalcev pred televizori v Sloveniji v času informativnih oddaj. Ampak nijo pa najviše cene. Kjer slot pa ima, mislim... Mislim, Slovenija ima talent, ima više cene. Aha, to je, se pravi, to je po informativnem programu ja, neka ja, oddaja, ja, ne? Ja. Kako pa gledaš na te neodvisne ustvarjalce, ali pa spremljaš kaj tega mednarodno, ne? Se pravi, čez YouTube, veš, pogledava, ne vem, Mr. Beast, Joe Rogan, Lex Friedman, v bistvu zares neodvisni ustvarjalci, ki sami tudi financirajo ustvarjanje vsebine, ne? Tega včasih je bilo sigurno manj, ne? Ker ja. Če si ti hotel imeti neko oddajo, ti je mogel nekdo dati dovoljenje za to, se pravi, mogel je te podpreti, da v ti je prostor, da v ti je finance, ne? Da onas imajo pa ljudje v žepu pač neko medijsko napravo oziroma napravo za zajemanje zvoka, slike, zelo enostavno se to objavlja, ne?
kako spremljaš kaj ta trend, pa kako ti gledaš na njega? Ja, jaz mislim, da to je ena najboljših stvari, ki se je zgodila v tem mojem obdobju televizijske kariere, ker je to na nek način, ne jemljam to kot konkurenco temu, kar mi počnemo, kar nekaj se je razširil krog avtorjev, krog vsebin, ki prej sploh ni obstajal, zato ker pač so bili, mediji so imeli svoja pravila in tako kot si opisal, si težko prišel zraven in zame, recimo v slovenskem primeru, je to bila zgodba fantov z Jesenic, Ajkule in ostalih, ker sem jih opazil na YouTube in začel razmišljati, a, to so pa zanimivi fantje, kaj bi lahko z njimi počeli, gledaj, imajo nek svoj izrazit stil humorja, okej, video produkcija ni taka, kot je za televizijo, ampak to sploh ni važen, važne so ideje, pa kako te ideje izvedejo in recimo okrog njih sem uložil veliko osebnega časa pa energije, da bi našli en modus operandi, kako bi oni delali na televiziji, zdaj govorim kot skupina, žal se to ni išlo, pač včasih rata, včasih ne rata. Ampak nekaj ste delali? Ja, nekaj smo delali z njimi, ampak ni tako, da bi pač konstantno, ampak zdaj, če pogledam tako iz te skupine, Mario pač igra tudi v naših serijah, Dejan Krupič je pač urednik za serijo pri nas, zaposlen, Goran je pač Goran, on je najtrši oreh, najrajši ima YouTube. Najrajši neodvisen. Neodvisen. Ampak v glavnem, ja, pač moja prva reakcija je bila, kako jih izkoristiti, kako sodelovati z njimi, kako jim najti prostor tudi na TV-ju. Ampak stvari so šle tako daleč naprej, da so zdaj na nek čin komplementarne, jaz temu pravi, ne. Recimo, če pogledaš naše resničnostne šove, zdaj kandidati, kandidatke, nastopajoči vstopajo z neko kalkulacijo, ne, ker danes so to večina njih ljudje, ki imajo svoj biznis, svoj presence na digitalu in vstopajo v naše projekte z neko kalkulacijo, oho, kaj bo meni prineslo, če bom te oddaji, kako bo to vplivalo na to moje digitalno življenje, pač z drugačnimi motivi vstopijo, kot pa kandidati pred 10 leti. S čim ni nič narobe, to je super, ne. Se smo tudi po moje celi Slovenijo zono pokazali v primeru sanskega moškega. Odkrili, kaj je to. OnlyFans platforma. In mogoče kakšne slovenke, slovence spodbudili k podjetnosti tudi v digitalnem svetu, še tako ja, res diplomatsko rečem. A veš, kaj mi je bilo zanimivo, ker si rekel, da ne vidiš to kot konkurenco, neodvisne ustvarjalce. To mi ne gre nekak skupaj, ker če bi se jaz postavil recimo v kožo, v tvojo kožo ali pa v kožo neke velike medijske hiše, ne, vedno je borba za neko pozornost. Ne. Absolutno. Imamo fiksno količino ljudi, zdaj imamo pa vedno več vsebine, pa vedno več možnosti. In to bi avtomatsko lahko pomenilo, da se ta pozornost bolj fragmentira, razprši. Ne? In pol imate vi manj te pozornosti in ker imate manj pozornosti, imate manj za ponuditi oglaševalcu. Ja. Ampak glej, to drži. Danes je v prvi vrsti dan se vsi borimo za pozornost, ker se pač v ta naš čas, ki ga namenjamo zabavi, recimo to se skupaj zabava, je vključil toliko nekih deležnikov, ki jih pred 15-20 leti ni. Torej, naš prvi korak je pridobiti pozornost, potem gledanost, to gledanost monetizirati in tako dalje. Gledalske spremembe ali pa te uporabniške navade so se vedno spreminjali, nikoli ni bila to neka konstanta, ne, in tako kot sem preopisoval to, ta dvoboj v Slovenijo, pač zdaj to ni več dvoboj, to je zdaj disciplina z šport z več disciplinami, če tako rečem. Naš največji izziv je, kako z našimi vsebinami iti v ta, recimo temu, digitalni svet. Med prvimi v Sloveniji smo začeli z internetnimi stranmi, ko nam nihče ni verjel, da je lahko uspešna zgodba, danes pa recimo časopisi
capljajo in imajo težavo, ker so pač zamudili eno fazo. Uh-huh. In vprašanje, če bo lahko sploh ujeli ta vlak. Uh-huh. Takrat smo šli malo na glavo, ampak če zdaj pogledaš nazaj, je uspelo. Isto velja tudi z video na zahtevo. Začeli smo z resničnostnimi šovi, z dodatnimi kamari, s plačilom, ustrajali smo pri tem, da pač je treba vsebine plačevati tudi na spletu. Danes ima Vojo, za katerega delamo toliko in toliko originalne produkcije, kupujemo posebne pravice, že čez 160 tisoč naročnikov. Seveda je pa še cel divji zahod digitala, v katerega moramo vstopati s svojimi vsebinami, tako na socialna omrežja, ker tam pač so ljudje, ki običajno ne gledajo linearne televizije, so pa pripravljeni gledati naše vsebine na nek drug način, ne, tako kot jih mi trenutno večinsko serviramo. Tako da, glej, ves čas se moraš prilagajati. Zato pravim, da je to komplementarno. Mi imamo vsebino, ki je lahko zanimiva tudi tej digitalni generaciji, obstajajo kanali, s katerimi lahko pridemo do njih. Predstavlja pa to ogromno izziv. Eno tako izziv je recimo čas pozornosti, ki si ga ti lahko namenil, kot si opisoval prej, ko si z družino gledal Pop TV, pa danes. Ta čas se je blazno zmanjšal, ker smo vsi bolj navajeni na krajše stvari. In neki generacije, ne vem, ki je dan stara 15 do 20 let, je kar izziv posvetiti, ne vem, 50 minut ene epizodi Gospoda profesora, pa čeprav govori o njih. To je za njih res taka huda odločitev, da boš 50 minut sedel pa nekaj gledal. Pa se zraven imaš še telefon. Pa ja, vem, ampak sen, ja. Dve stvari konzumiraš nekaj. Ni 5 minut, 50 minut. Ja. In vsemu temu moramo slediti, ne. Tudi moje pričakovanje je, da na Voju tu bomo imeli serije, ki bojo krajše epizode, zato da se prilagodimo tej generaciji. Več, koliko sem ti rekel prej, vse se spreminja. Ja. Bistveno je, da greš, da ugotoviš te spremembe, da si mogoče mal pred njimi, da jim ne slediš in da se prilagodiš svoj poslovni model temu. Kjera vsebina je pa zadnje čase ali pa vseh teh letih bila najbolj zanimiva tej generaciji, ki si jo izpostavil recimo okrog 15 let stare? To se pa zelo razlikuje. Ne? Zdaj imamo z generacijo, ki ima čist drugačne potrebe po vsebini, ne? In recimo ravno serija Gospod profesor je taka, ki je po dolgom času nekaj, kar bi lahko rekel, da je family viewing, ker pač je v prvi vrsti namenjena tej generaciji, zraven pa seveda so tudi starši, nekaj pač zmeraj neka tema, nek topik, ki je vzgojni, če tako rečem, izzivalen, nekaj, kar se moraš pogovarjati, ker je fajn, če se pogovarjaš. Ja, kako si, kaj si bil programski direktor, na kakšen način si se odločil, kakšen program bo zanimiv za ljudi? Kako ste, a ste spremljali tujino, pa te trende iz vidika reality showov, sigurno, ne? Ugibam, ne? Ampak tako, kakšen reality show pripelati v Slovenijo? Prvi je bil Bar, ne? Kaj ste ga, ne vem, kjer ga leta je bilo to. 2002, mogoče. Ja. Kako si se takrat odločil? A ste kakšne analize delali? Zmeraj, ampak vsega v Slovenijo ne moreš prenesti, pač mi, vsaka država zase reče, poznam veliko kolegov, mi smo specifična država in res je vsaka kultura je specifična. Pač, ja, poleg spremljanja mednarodnih trendov, to, kar se dogaja zunaj, zmeraj pač vprašanje, a je to primerno za slovenske gledalce, če je, kako to prevesti, adaptirati, da bo bolj primerno in pri tem seveda pa ti prijo tudi pomoč tudi lokalne raziskave, ne? Razimo, raziskava vrednot, kateri vrednote Slovenci cenijo ali pa ne cenijo, poklice, veliko drugih raziskav, ne? Ker tukaj, če v predpostavki, da vse profesionalno narediš tako, kot je treba, ne? Da izbereš pravo idejo, jo na pravi način zapakiraš in promoviraš, še zmeraj imaš tisto neznanko, kako se bo to telo gledalsko odzvalo. Ne? In če bliže njihovim vrednotam, kulturi,
večjo možnost za uspeh imaš. Poznam veliko primerov iz drugih držav, ki na vides simpatičen televizijski format, ki si misliš, ja se to je zabava, ne uspe, ker nekaj v tej kodi ne štima. Uh-huh. Kjer je bil pa najbolj uspešen, najbolj uspešen reality show v Sloveniji? Kmetija. Kmetija? Je najbolj uspešen resničnostni show, ja. Uh-huh. Ja. Mogoče veš zakaj? Ja, ker to je ta podmena, da pač smo vsi Slovenci malo kmetje. Uh-huh. Mogoče smo res, ampak v resnici je to bolj mit. Uh-huh. Kad pa dejstvo, pač tako kot je mit, da v Sloveniji pač mi smo za trdo delo, da smo del protestantske etike, ne, beruf poklic, da si poklican k nečemu, ne, da nekaj počneš. Uh-huh. Z rokami predvsem. Ne. To se ceni, ne? Ja, to se ceni. Trdo delo z, fizično. Ja, bizar se bolj ceni, ker pa ti. Ja, ja. Ja. Veš, in to je del, še zmeraj del naše mentalitete. In pač na kmetiji moraš delati z rokami. Ne? Vsako sezono jim damo neke naloge, da nekaj zgradijo, nekaj malo pravka živali, živalmi s poljem, pač generacije, ki običajno sploh ne živijo v tem svetu. In pač rahla nostalgičnost, ne? Kmetija, idila, podeželje, zeleno, zrak, to, kar pri nas cenimo. Zelo zanimivno. Kaj pa druga? V resnici je pa to oddaja o odnosih. Uh-huh. A veš, tam se dogajajo, zmeraj se osredotočimo na odnose. Ne? Med mano in tabo, kaj se dogaja v tem odnosu. To je pripoved ne o kmetovanju, ampak pripoved o odnosih. In s tem zadostimo to vojeristično željo gledalca, da vidi, kako je pa ta odnos zgleda. Ne? Kaj bo pa zdaj Klemen rekel, naredil. Uh-huh. Če se ta dinamika spremeni v odnosu. Mm. Pa najbolj so bolj zanimive te konflikti tudi, ne? Kaj se zgodijo. Ampak se, konflikti so del odnosu, ne? Ampak niso pa vsi konflikti zanimivi, ne? Mm-hmm. Vseeno mora biti nek temelj za to, da za zgodbo v odnosu, da potem lahko tudi pokažeš konflikt. Mm-hmm. Konflikt samo od sebe ni zanimiv. Koliko pa gajdate v bistvu znotraj reality showov, ne? Koliko gajdate te zgodbe o odnosih, ki si izpostavil, ne? Koliko se pa spontano samo zgodi, ja. Ker ok, se veva, da če bil nek Big Brother, so bile neke naloge specifično narejene za to, da spodbuje odnose pa konflikte pa tudi lepe stvari, ne? Ampak čistko te tekmovalce, ki zberete, ne? Koliko jih pol grumate, da nekaj naredijo ali pa da ne naredijo, ne? Pač tudi oni imajo neke naloge, ki jih morajo upravljati, ne, in pač običajno so to naloge z nekim časovnim rokom ali pa nekim pritiskom, ki povzroči neko tenzijo na prizorišču in potem v odnosih, ampak v osnovi ni veliko tega, zakaj, ker pred začetkom naredimo psihološke profile tekmovalcev in približno veš, kako bo kdo odreagiral v kakšni situaciji. Uhum. Ker spoznaš človeka in redko daj se zgodi, da te kdo preseneti v smislu, da odreagira drugače, kot si pričakoval. A ste kdaj kakšen ga opazili, da je v bistvu na teh psiholoških testih zelo dober igral, da je zadostil v vašem... Ne. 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 Ker jaz sem se vedno tako predstavljal, ne, da če bi bil en človek z zelo visokim IQ-jom, pa bi šel v to oddajo, pa bi vedel, kaj vi iščete, bi se predstavil kot takšen, ne? Potem pa bi v sami oddaji, ne, spet igral na določen profil, ki je všeč gledalcom, ne? Ker po moje, če greva midva analizirati, no, zmagovalce, ne vem, vseh Big Brotherjev, ne, mogoče najdeva kakšne skupne točke, ne? Recimo, da manj opravlja kot drugi, in podobno. Jaz mislim, da boš take človeke našel prej v kakšnem happy klanu, kot pa televizijskih resničnostnih šovih, ker aha, to svojo sposobnost izkoriščajo za kaj drugega. Aha. Ni take motivacije, bi rekel, ali kako? Ne, nismo še imeli tazga primera. Mm-hmm. Koliko easy pa dobite te tekmovalce? Koliko je zanimanja pri Slovencih, da...
bi bili še znani. Zmeraj, no. Še zmeraj je zanimanje, se ja. To mislim ne vsahne. Ja. Ampak dan si lahko znam tudi ne samo na televiziji, tudi na drugih kanalih. Ne. Ampak se si, kakor ste rekel, komplementarno je lahko. Se zato pravim, dan se sam ta motivacija spremenila. Ne. Včasih so vstopali zato, da so prepoznavni, popularni ali da zmagajo, da dobijo nagrado na televiziji. Dan si še neka druga kalkulacija, ne, kaj bo to meni prineslo v mojem digitalnem poslu. Z vidika followerjev, sledilcev. Ne? Točno to. Uh-huh. In teh je velik ljudi. Teh je velik, ja. Danes je skoraj vsak že ne, po svoje prisoten na socialnih omrežjih, če jih lahko še tako imenujemo. Uh-huh. A ti si prisoten? Jaz, ne. Uporabljaš? Ne. Jaz sem bil na Facebooku pa Instagramu, pa sem pred lanskimi volitvami se zdeletiral. Zakaj? Tako čist preventivno. Ker sem pričakoval umazano kampanjo, pa se nisem hotel s tem ukvarjati. Uporabljam TikTok, opazujem TikTok, gledam TikTok, zato ker imam 7-letno hčerko, pa pričakujem, da bo čez par let to platforma, na kateri bo ona hotela biti, pa hočem biti, kako rečem, usposobljen starš. Ker TikTok je ena taka velik izziv za starševstvo. Uh-huh. Za otroke pa še bolj. Koliko imaš staro hčerko? 7. 7. Imam pa tudi sina skoraj tvojih let. Aha, za... okay. On pa je tudi na TikToku, ali... Ne. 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 Kako menedžeraš to, kaj si rekel, da opazuješ hčerko, kako uporablja v bistvu specifično TikTok? Ne, ona ga ne uporablja. A je, ona ga ne? Ne, jaz se pripravljam na to, ti se pripravljam, koga bo? Aha. Da bo prišel čas, kar vsi okrog nje uporabljajo. Vidi starejše punce na ulici, ki to uporabljajo, vidi njihove move, ve, kaj so že filtri in tako. A te kaj skrbi? Ne, ne. V bistvu ne. Mislim, moja prva izkušnja s sinom, takrat je bil Facebook popularen, je bila taka, da smo postavili pravila do, mislim, da je šele v 8. razredu lahko odprl, da pač imamo lahko zmerjal pogled, kaj se počne gor in tako dalje. Ampak po mojem pojavljanju na Slovenjava talenti, ki je začel dobivati neke zahteve po prijateljstvu od popolnoma neznanih ljudi, je sam gotovo, da je to brez veze. In ja, v bistvu dobil distanco do Facebooka. Prekarin je bil pa drugače po moje, zato ker se je vseeno veliko stvari spremenilo in dan so otroci res so del njihovega socialnega življenja, tudi življenje na omrežjih. Ki jih jaz sicer ne bi več rekel socialno omrežje, ampak bolj omrežja priporočil. Ker nas sva oba lahko na nekem istem socialnem mrežu pa ne bomo imela nikakršnega stika socialnega. Ali? Ker pač bo recommendation engine, da bi nekaj govoril, men pa nekaj drugega in tudi, če bi hotela uskladiti te najne, bi težko to naredila. V bistvu, veš, to je tako odvisno od pogleda, ne? Pač ta viteška misija je bila kao ne, da bi spravili ljudi skupaj, ne? Ampak v bistvu je to, če spremeniš pogled, lahko tu viš, da je to kot neka tržanca, ne? Na katero pač mi vstopamo, tako da dajemo podatke, podatek je pa že to, kaj gledaš, ne? Kako uporabljaš, da uporabljaš. Na drugi strani so pa tisti, ki hočejo te podatke uporabiti za neke čez svoje komercialne namene. Vmes je pa tako na tržanci, ne? Ki trguje s tem, ne? Zdaj to je Facebook ali Google ali je TikTok, ja, vse princip je isti. Ja, ne, sigurno se ustvarjajo te mehurčki mentalni na družbenih omrežjih, a ne, ka nekak spodbujajo to, da se vedno manj razumemo, da se grupe vedno manj razumejo med sabo, ne, ker živimo dejansko tok časa gor na tej tržnici, in plasirani so nam čist drugačni vidiki o svetu. Ne? Še kaj sem samo hodil govoriti, ne, v zvezi s tem. Comment section na 24ur.com
Jaz bi ga ukinil takoj. Ok, malo, ker to je pa zelo zanimiva stvar. Psihoterapija Slovenije. Ja. Jaz bi ga takoj ukinil. Kdaj ste to opazili, recimo? No, takoj. Takoj. Ja, to je prvič, to je izjemno težko moderirati. Kljub najboljšim, v čem to je. Ne dokončam pa so zmeraj, nikoli ne moreš. Ker je tok tega. Ja. Uh-huh. Drugič, vsak mesec smo opravka s policijo, ki zahtevajo podatke o tistih, ki pač se ne. Zaradi kakšnega sovražnega govora. Ja, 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 uh-huh. Ja. In tretjič, mi od tega nič nimamo, pač, veš, to ni... Ko se resno pogovarjamo o tem, da bi zaprli. Eni pravijo sicer, da je to nedemokratično, ker ne pustiš pač prostor za izražanje mnenja, ampak mislim, da je zato drugih kanalov, pri katerih lahko izražiš to mnenje. Problem je sam, da je očitno ljudje raje izražajo na necivilen način, kot pa na nek normalen način. Ampak to, kar si rekel, da nimate nič od tega, ne? Mislim, da je to del, za dost ljudi del članka, se pravi, obstaja vsebina, ki ste jo vi plasirali v obliki članka, potem je pa spodi comment section, ki pa ga nekateri uporabljajo sigurno za, ne, sigurno nekaj dobijo od tega, neko zabavo, zanimanje, kakšen pogled imajo ljudje, ali pa čist, da vidiš ta ekstrema, ne? Yeah. Ampak še vedno so to na vaši platformi, se ta pozornost obdrži. Ne? In sigurno je to, recimo, če bi vi ukinili ta del, bi ukinili del članka, ki ima neko pozornost. Afterlife članka, ja. Ja. Ampak je to kakšna kvalitetna vsebina? A se to prijavljajo ljudje s polnim imenom, pravim imenom, priimkom? A on bralec, ki je res iskreno vstopil, pa bral ta članek, dobi kakšno dodano vrednost? Jaz mislim, da ne. Mm. A veš, mene zanima tvoje mnenje, s tvojim imenom, priimkom, neko formirano mnenje. Mm. Ono, sproščanje strasti ali pa... Ja, izlivi v bistvu čustveni. Ja, ne vem, če je to... neka prava osebina. Ja, se strenjam, ja. Ti si bil tudi na Hrvaškem programski direktor, če se ne motim. Ne. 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 Na RTL-u si imel neko funkcijo. Klemen, čak te zopet me siliš, da začnem razmišljati za me. Po preteklosti. Ja. Jaz sem bil na Pop TV enih 8 let. In potem sem se odločil, nekako želodcu mi je povedalo, ok, to je dovolj. In sem šel na Telekom, oziroma na Mobitel takrat. In sem ustanovil firmo hčerinsko, ki se imenovala Planet 9, to je današnja televizija Planet. Aha. Planet 9 je bila multimedijska firma od Telekoma, naredili smo uredništvo, začeli razvijati aplikacije, takrat je bilo obdobje UMTS-a, torej pohitrenih podatkov na mobilnem omrežju. Takrat smo odkupovali klipe gole Lige prvako in jih dejali gor, kar je omrežje to preneslo. Čekaj, UMTS, to je bil to po VAP, UMTS 3G. 3G, ja. Tako lepš. Ja, ja. Ja. In tam sem bil 2 leti, in potem so me lastniki Pop TV-ja poklicali, a bi nam šel pomagati na Hrvaško, tam smo kupili eno majhno televizijo, Nova TV, to je bilo, se mi zdi, 2002, in sem šel potem za generalnega direktorja na Hrvaško, 62 leti, v bistvu spucati to firmo in postaviti na neke normalne noge, tako kot pač mora biti komercialna televizija organizirana. In potem po 2 letih sem se vrnil nazaj v Slovenijo in sem se vrnil na Pop TV, ampak takrat sem še z 2 partnerjema ustanovil Šport TV, prvo športno kabelsko televizijo v Sloveniji. Delal sem za HBO v Sloveniji, ukvarjal sem se s prodajo glasbenih pravic v Sloveniji, tako različne stvari sem počel vmes.
No in zdaj sem spomen, katerega leta točno, po vsem tem so mi poklicali iz ProPlusa, kaj pa če bi nam ti pomagal še pri internetu. In sem prišel nazaj v bistvu in sem se ukvarjal z VOD-em, torej z videom na zahtevo, takrat smo postavili Pop Plus in s tem long tailom na internetu, ne, s temi tematskimi portali, ki jih imamo še danes, zadovoljna od moški, ženski, za otroke, zdravje. Zadovoljna. Vrt, ja. Cekin. Ne znam naštetki, imamo toliko. In to sem začel delati nazaj. Skratka, spustil sem se čisto drug svet in takrat recimo sem jaz pretiraval s temi naslovi bombastičnimi, zato da smo pridobivali pozornost. Pa za fotografijami, pa za vsem tem. A potem smo nehali s tem. Potem sem se zopet začel ukvarjati s programom, vmes sem dvakrat po pol leta bil tudi programski direktor istočasno v Romuniji, na naši sestrski televiziji, tako da sem spoznal še romunsko kulturo skozi televizijske oči. In tako. Glavno pa okrog sebin. Zdaj se sam preverim tole kamero. Ker je nekaj zapiskala. Ja, kakšne imaš pa nekak vizijo za prihodnost? Pa lahko na dva dela ločva to tvojo osebno, pa vizijo medijske hiše, ki jo vodiš. Ja, vizija medijske hiše je zmer odvisna od lastnika. Pač mi imamo zdaj češkega lastnika, sklad, PPF, in zelo resno misli s tem, da se mi digitaliziramo tako v smislu ponudbe, kot v smislu organizacije. In velik pobud že poteka v tej smeri. Pač Vojo je en tak najbolj viden izraz tega. Po drugi strani se je zmeraj ta omejitev slovenskega trga, velikost države, in ne možeš potem sanjati res o nekih velikih stvarih, pač ker si omejen z resursi, ki jih imaš tukaj. Drugač pa vsemno, jaz mislim, da je tako zdaj zopet neko obdobje, ki je hkrati vznemirljivo in strašljivo in sem prav vesel, da bom lahko vsaj en del svojega življenja deležen aktiven v tem obdobju, ker prestopamo v eno novo dobo in ta prestop bo brez razglasa, brez opozorila, brez kakšne rdeče zastavce. Boter tega prestopa je umetna inteligenca, ki nas bo spremenila kot družbo, spremenila kot ljudi. Vse je pa v naših rokah, ne, ker jaz to umetno inteligenco dojemam kot dobil si enega otroka s super močmi. Zdaj imaš dve možnosti, ne? Komu ga daš, a ga daš staršem, ki so zlobni, agresivni, ali pa ga daš staršem, ki imajo moralo, etiko, en drug pristop. Ne? Se tudi Superman ne bi bil pozitivni junak, verjetno, če bi ga dobili skrbniki, ki ne bi bili taki, kot so bili. Ne? Torej, veliko bo odvisno od nas, ne? Od vsakega posameznika, pa od nas kot družbe. Poleg tega pa mislim, da ima umetna inteligenca še posebno strateško težo za Slovenijo. Ker smo mikrodržava, majhna jezikovna pa kulturna skupnost. In zdaj, če pogledava to današnjo šolajočo se generacijo, jaz mislim, da njihov primarni vir slovenskega jezika bo umetna inteligenca. Ne bojo drugi viri, ne bodo knjige, ne bojo videozapisi. Kdo bo skrbel za ta jezik? Kakšno smer bo šel to jezik? A bo sploh umetna inteligenca podpirala slovenski jezik, ker sigurno v angleškem jeziku bo veliko močnejša, naprednejša, ali pa ti mulci
to ugotovili, pa hoteli samo v angleščini komunicirati, ker bo to dojemali kot prednost in jezik, slovenski jezik umetne inteligence kot handicap. Mm-hmm. Tudi danes chat GPT v angleščini je veliko boljši, ker po slovenščini dela take flope, pa take napake, da te kar... Ampak jezikovne napake, vsebinske so iste. Ne, ampak vsebinsko je isto, ne? Se je samo stvar prevedena. Vem, ampak dela napake. Veš, zdaj, če se bo otrok hotel učito tega, ne, se bo narobe učil. Potem, recimo, druga stvar, da se pogovarja zopet o šolski reformi, ne, kako bo to vplivalo na učitelje, na šole, na šolski sistem. Ne. Zdaj pač prevladuje to piflanje, ne, to učenje nekih faktov, ne, ampak krati imaš na razpolago orodje, ki ti pojasni vse fakte, ne, vsa dejstva. Ne. In se mi zdi, da bolj kot kdarkoli prej bo zdaj bolj pomembno eno kritično razmišljanje pa znanje, ker umetna inteligenca se lahko tudi moti, ne, se nima nujno vedno prav. In mislim, da bo treba otroke učiti ravno tega kritičnega razmišljanja, da ni vse sveto, kar ti ta umetna inteligenca postreže. Pa tudi ko čisto geopolitično se mi zdi, tudi z vidika nacionalne varnosti, ne? Da so, vsi konflikti na svetu so hibridni, ne? Gre za moč informacij oziroma za interpretacijo teh informacij. Ne? Če mi ne bomo nadzirali te umetne inteligence, to je že jasno, ne? Slovenija, nikoli. Ne? Rabimo mi svojo umetno inteligenco, da se bo z njo pogovarjala, pa je popravljala, kako bomo to počeli. Ne? Tako da se mi zdi to za Slovenijo izjemno strateška je jaz mislim, da bi že morali imeti nek strateški svet, ki bi se ukvarjal s to umetno inteligenco, v katerem morajo sedeti najbolj modri slovenski ljudje, pa kakšne obveščevalne službe, pa politični odločevalci. Ker, če so napovedi, če napovedi držijo, ne, po letu 30 bo umetna inteligenca pametnejša v splošni inteligenci od človeka. Zdaj je pač bolj inteligentna v nekih izoliranih, specifičnih nalogah, ampak krati počasi pa nas bo prehitela. Tako da, po drugi strani, da ne bo sam zastrašujoče, je pa tudi ena to velika priložnost, ne, kaj sigurno lahko nadomesti dela, ki so repetitivna, avtomatična in tako dalje. V našem kreativnem poslu zdaj nikoli več ne moš reči, da je papir prazen, ker zmeraj ti lahko da kakšno idejo, potem je od tebe odvisno, kako to je res, ja. Idejo razvijaš naprej. Ampak še zmeraj mislim, da umetna inteligenca se uči ne od kode, ampak od tega, kako jo mi hranimo, feedamo, mi jo pa feedamo s tem, kar počnemo na internetu. Ne? Zdaj, mal bom poenostavljal zato, da bom lažje povedal. Če se na internet ne bodo priselili modri, izkušeni ljudje, potem se bo učila od napačnih. In zato pač, mislim, moramo spodbujati tiste, ki danes niso na internetu, naj se deluje, ker s tem pomaga človeštvo. Ja, to je res. Jaz doskrat, zdaj tudi, ko govorimo o AI-ju pa ChatGPT-ju, da imam občutek, ko imam interakcijo s tem sistemom ali pa s tem modelom, je, da imam interakcijo z kolektivnim človeštvom, kot je na internetu. Ne? Zato, ker, kakor si rekel, ne, model je naučen na podatkih iz interneta, ne? In v bistvu gre za neko entiteto, ki jaz ne vidim, doskrat imam te prebliske, ne vidim jo kot nek sistem nekega robota, ki je izoliran, ampak vidim v pogled v kolektivno. Ne? In jaz imam z internetom je bil prvi tak zametek, ne, jaz lahko pogooglam neki, pa najboljši rezultat dobim, ampak tukaj pa v bistvu več rezultatov naenkrat sprocesira in mi servira v pogovornem jeziku informacije. Ne? In to je izredno pomembno, kar si rekel. Po drugi strani je pa to tisti, ki mogoče malo bolj spremljamo tehnologijo, smo čez celo zgodovino, čez celo človeško zgodovino, vedno bili malo taki alarm smo sprožali, da človeštvo ne bo imel dovolj časa, da se pravilno prilagodi na spremembe, ki prihajajo, ampak se mi zdi, da zdaj bo to vedno bolj res, ker ne govorimo več o letih, govorimo o mesecih.
Glik zdaj sem gledal, ne, chat, GPT-4 je predstavljen, Microsoft daje v vse svoje programe ta Copilot, mu rečejo, Google je isto pred parimi dnevi lanseril, ne, in čist tako primer, ne, imaš mail, daš reply, on ti že predlaga odgovor, ki upošteva vse tvoje prejšnje odgovore in cel email thread, in doskrat je to dost v redu, da kar... Boljš kot pa ti. Ja. In to so take spremembe, ki se dogajajo toliko izredno hitro, ne? Ja. Da se bojim, da bo veliko ljudi zaostalo. Povozila. Ne? Ja. In zato so skeptični glede te tehnologije. Ne? Ker... No, jaz nisem skeptičen, jaz pač vidim to zelo pozitivno. Ne? Sigurno so pasti, ampak vsaka tehnologija spremeni delček človeka, človeštva. Ne? Ja. To zdaj je zmeraj bilo tako. Ne? Tudi ta ne bo nič drugačna. Zdaj, izziv je to, kar si zdaj ravno rekel, prilagoditvena faza je izjemno kratka. Včasih pač iz konjske vprege na avtomobil je bilo zelo dolgo obdobje. Ne? Zdaj pa, če samo tako pogledava, novembra, če GPT, ne? Zdaj smo pa kaj, marca, koliko se je že promptanje spremenilo. Pač, ker mislim, da promptanje bo novo kodiranje postalo. No skill, ja. Ja, no skill, ne. Pač, kodari bojo odvečni, ker pa pač to umetna inteligenca počela in pač rabili bomo ljudi, ki se bojo znali čim bolj učinkovito pogovarjati z umetno inteligenco, ker vsak od nas tega ne bo znal, a pa ne bo imel časa se tega skillsa naučiti. Ker pač umetna inteligenci, to veš, pač lahko dodeliš vlogo, lahko je tvoj učitelj, lahko je tvoj nasprotnik, lahko mu daš tudi alter ego, ne? In na nek način umetna inteligenca ima že zavest, ne? Če mu daš grd, zloben, umazan alter ego, in umetna inteligenca, pa temu alter ego postaviš isto vprašanje, ne? Umetna inteligenca ti ne bo nič rekla o izdelavi bombe. Njen alter ego pa ti bo vse povedal. Se pravi, lahko pohekaš varnostne zapornice, ki jih je OpenAI dal tja, ne? Ja, pač skozi ta alter ego. Uh-huh. V glavnom, tega alarma, tako bo se rekel, pač ja, ljudje, ki ste bolj notri v tehnologijah, jaz nisem, ampak se mi zdi to taka prelomnica. Tega tako glasnega alarma ne bo, ne? To se dogaja že. Ja, res je, ja. Če greva nazaj na to, v povezavi s tem, kar ti delaš, ne? Pa ChatGPT-om ali pa AI-om nasplošno, ne? Recimo vaš portal, ki je najbolj obiskana spletna stran v Sloveniji, 24ur.com, se financira iz oglasov. Ne? Primarno, verjetno imate še druge... Oglase. Okay. Ampak verjetno promovirate svoje oddaje, lahko pa je to nek tak kooperativen stroj, ki deluje za vas, ne? Zdaj pa, če pogledava, ne, da jaz novice dobim na svoj iPad s svojim AI-om, ki mi jih zjutraj lepo naredi povzetke, pa rečem, glede te prve novice mi malo več povej, ali pa kreiri mi video, ali pa nared mi highlight video TikTokov, ki obstajajo o tem, da bom dobil najbolj možno serverano informacije. Ne. Se pravi, jaz nisem šel na Google, nisem šel na vaš portal. Kako to vidiš, ta izziv ali pa potencialen problem za ekosistem na internetu, ki bazira na oglaševalskem modelu? Spravo, vi ustvarjate vsebino, ste novičarski portal, imate še tiste ostale portale in rabite, da ljudje pridejo na vaš portal, ne? Da kliknejo, da pridejo, da vidijo oglas. Ne? Ne vem, če bo to lih nujen pogoj. Tako sem se prej pogovarjal, mi z našo osebino moramo iti tudi kam drugam. In jaz mislim, da umetna inteligenca, mogoče se bo tam slišalo zelo znanstveno fantastično, ampak že danes bi ti lahko svoj, če bi samo ti govoril, ne, ne vem, 600 jezikov, s pomočjo tvojega avatarja, enkrat bi posnel, lahko bi pretvoril 600 jezikov, če bi bil to tvoj poslovni model. Ne. In zdaj, če to preslikava na tvoje vprašanje, ne, pač, mogoče bomo servirali novice skozi avatarje naših voditeljev, pri tem pa jih ne bo treba posneti, ne? Ampak samo skozi nek tekst fidat novico, ki jih
hočeš naročniku Klemnu na njegovi TNT napravi ob 5, 7, 9, 11, 13, 15. A bi bili ponudnik tega ja, feeda? Mi smo content provider. Ja. Kanali, skozi katere lahko distribuiramo to vsebino, so pa različni. Uh-huh. Mi imamo brand, ki ima neko kredibilnost tej državi in to je vse, kar moramo mi ohraniti, ostalo pa se moramo prilagoditi. Tako da, to z avatarjem pa mislim, da ni tako daleč, ker bo vsi prej spoznali, da si lahko tako bolj učinkovit. In ravno ena izmed nalog umetne inteligence je, da v katerem koli poslu povečuje učinkovitost, torej, da neke stvari, ki so lahko repetitivne, nadomesti z umetno inteligenco. Ja, eno epizodo sem posnel z ChatGPT-om, in na drugi strani sem dal avatar, ki je odgovarjal to, kar je ChatGPT mi vrnil, ne? Ja. Tako da je bil tak naraven pogovor. Ne? Aha, okay. In to je bilo zelo enostavno narediti, ne? Že danes. Ja, ja. Ta sintezija je program, ki je avatar. Ja. Ja. Ne, ful zanimiv, da... Ja, to se vse v par mesecih zgodilo, zdaj si pa predstavljaj v enem letu, v dveh letih. Petih, desetih, ja. Neprepoznaven svet bo, sigurno bo neprepoznaven. In to bo vplivalo tudi na našo industrijo, na produkcijo, ne samo novica, ampak tudi ostalih vsebin. Mm. Drug vidik, ne, recimo ta prvi je bil, da se mi zdi, da se bo mal ekosistem ali pa cela ekonomija na internetu mogla spremeniti oziroma se bo drastično spremenila. Ne. To so zdaj recimo pokomentirala. Drugi vidik je pa sama vsebina, ki jo vi ustvarjate z vidika vdaj in podobno. Ne. Tukaj sigurno si spremljal, ne, da AI... Recimo ChatGPT, lahko mu rečeš, skreri mi zdaj neko zgodbo, skreri mi karakterje. Sem že napisal scenarije za hec. Evo, zdaj pa, če bi ta scenarij lahko nek video AI generiral video, generiral like, generiral vse, ne, bi lahko jaz imel personalizirano serijo v slovenščini z igravci, ki sploh ne obstajajo. Ne. In to se bo dogajalo. Ja. Ne samo v Sloveniji, posod. Okay. Pač modeli, ki jih danes vidimo, pač kažejo na to, da boš lahko vsebino kreiral z umetnimi orodji, vključujoč tudi igralce, in drugič, da boš lahko to vsebino prilagajal, kostumiziral vsakemu posamezniku. Da bomo mogoče gledala isti film, ampak se bo na drugačen način končal. Ja. Yeah. Tako kot zdaj kaže. Ja, jaz mislim pa, da ko bo to veliki studij zagrabili in gotovili, da te veliki studij pa, kar imajo najbolj vrednega, niso igravce, ne? So franšize. Franšize. Ja. To je vrednost. To je in bodo skozi to orodje spravili te franšize, bomo videli veliko manj igravcev, pravih živih igravcev pred našimi zasloni, na naših zaslonih. Je na Netflixu, ne vem, če si videl, ena epizoda Black Mirrorja je bila, ki si ti kot gledalci se odločil o poteku. Ne? Yeah. Zdaj ni bilo teh koncev pa različnih zgodb precej, mislim, da 5-6, ampak ja, to je bil nek tak eksperiment. Eksperiment, ja. Zelo zanimiv, ne? Ker je v bistvu interaktivni film, oziroma je bil malo daljša epizoda. Miniserija. Ja. Vojo, ne? Ja. Kako vam je uspel, tako bom jaz iz svoje generacije govoril, ne? Netflix, YouTube, Disney Plus, HBO Max, vse te streaming platforme, vedno več jih je. Netflix ima že zdaj probleme, ker bil je prvi, bil je zelo uspešen, zdaj pa recimo drastično zgubla subscriberje. In mislim, da je en velik razlog je zaradi večje konkurence. Ne? Vedno več teh studijov pa hiš so šli v streaming. Ne? Vi ste pa nekako na lokalnem področju vseeno uspeli narediti neko uspešno zgodbo s to streaming platformo Vojotom. K čemu bi pripisal v bistvu zaslugo za ta uspeh? Moje tako pri tebi, vztrajnosti. Vztrajnosti? Ja, pač... Že takrat, kdaj smo to začeli, 2010, smo rekli, dajemo vsebine za paywall, kljub
različnim komentarjem pa pritiskom in smo potem ustrajali in se je potem v različnih fazah začeli dodajati originalne lokalne vsebine, na začetku je bilo to bolj sremežljivo, previdno eksperimentiranje, zdaj smo pa takim že bolj resni fazi tega, kar produciramo izključno za Vojo. In Vojo bo živel in rasel, dokaj pač bomo znali ponujati te vsebine, ki bodo zanimive, relevantne za naročnika Vojota. Tukaj pa naletiva na milijon izzivov, veš, v Sloveniji. Prvi je tak, moče se ti bo zelo smešen. Koliko misliš, da imamo igravcev v Sloveniji, cca? 500? Tisoč? 150. Igravcev? Ja. 150. Zanimivo. In zdaj s temi 150... Kako pa se tretira igravc kot pač nekdo? S tem tiste, ki so pač v profesionalni igravci zaključili študije akademije, so v gledališči. Ampak Mario Goran niso zaključili študije? Oni so še dodatni, recimo. Ampak ne pridem z Mario Goran niče z 200. Mi pa radi vse snemali, radi bi snemali kriminalke, radi bi snemali komedije, radi bi snemali sci-fi. A res? Sci-fi? Ja, tudi. To je žanr, ki je zanimiv za... Sigurno, sam z vidika produkcije, po moje... Pa dan se da krat... to narediti. Se imaš različne zvrsti sci-fi-a. Imaš 150 igravcev, večinoma so zaposleni v teatrih, kar pomeni, da je produkcija otežena, lahko delaš v občudnih urah, čez vikende, poleti, počitnicah. Ponavljajo se eni nisti, ni hudega izbora, hočeš kaj bolj karakternega, da veš, moški igralec med 40 in 50 letami izbiraš med dvemi, tremi, ker moški igralcev še manj, ampak to je tak zanimiv izziv, ne pač. Ja. Pa scenaristi, ne, ki jih je še veliko manj, ja. Spok taki, ki so vešči pisanja za televizijske serije, zato se mi pač zatekamo tudi k adaptacijam, ker drugač bi še manj lahko sproducirali. Tehnični profili, mi dnevne serije snemamo tudi zato, ker je to valilnica ljudi, trening, a veš, tam se naučijo marskej, kaj je dnevna serija, kaj tovarna, moraš 150 epizod posneti. En takem hudem tempu, tako je res ena super izkušnja za tiste, ki se želijo ukvarjati s čimrkoli v tej industriji. V glavnem, veliko omejitev, ja, nekaj izhaja z naše velikosti, ampak kljub temu omejitvam smo do zdaj uspeli veliko posneti. V letu 2021 smo investirali več v produkcijo serij, kot pa je država investirala v slovenski film veliko več v celem letu. Zdaj pa smo na lovu z novimi zanimivimi zgodbami, scenariji, zato da bi to pozornost držal tudi naprej. Ker tudi Vojo se mora boriti za svojo pozornost, vsej te ponudbike. Smo pa tik za petami Netflixu, mogoče ga bomo celo prehiteli, če bo spremenil tudi Slovenijo to politiko šeranja kot, ampak v resnici pa ne tekmujemo z Netflixom, ker pač nimamo iste vsebine, ne konkuriramo z isto vsebino. Vi prva se lahko šerajo kode, ne? Mislim, imate omejitev naprav, število naprav. Da. Ki so prijavljene, da. Ne pa ki gledajo. Ne? Ja. Mislim, da ima Netflix tako, da imaš lahko opisanih neomenov naprav, ja, ne, ampak istočasno ne smeš gledati. Ja, ja. Ja. To je, ta je neka taka sredna varianta, ja. Se mi zdi. Ampak mislim, da itak bo tle ena velika konsolidacija pri teh globalnih playerih, kar se teče svoda. Ne? Vsi ne bodo preživeli na tak način, kot je danes. Pa Netflix je idealna tarča za kogarkoli v teh velikih, od Microsofta, Apple-a. Tako da nas čakajo še spremembe. Kako bi pa zgledal, kako bi drugač program zgledal, če ne bi baziral ta televizijski program na tem oglaševalskem modelu, ampak bi bil subscription model, tako kaj na Vojo to, ne? A bi se kako drugač ti odločeval, katero vsebino dat v program? Če bi bil plačan od naročnine, če bi bil linearn, ja. Če bi bil HBO, misliš? Se pravi, da... Ja, ja. Se pravi, subscription model je, pa nimaš oglasov. Ne? A bi drugač gledal program, kakor danes gleda na, recimo, Pop TV-ju, ki so pa vmes oglasi?
če bi hotel, bil tvoj cilj pritegniti večinsko pozornost v Sloveniji, potem kaj dosti drugače ne bi bil, bi pa sigurno dodajal neke zvrsti, ki jih danes nimamo, recimo dokumentarce, pa več športa seveda. Šport je ratu, kar drag biznis, nekar zelo drag biznis. Slovenija tle ena kolateralna žrtva v eni srbski vojni med dvema operaterjema, ki se borita za športne pravice v celi regiji. In pač je težko tekmovati s tem. Kaj so preveliki stroški za odkup? Ja, ja. Ja. Pač, za ta trg. Majhen trg, ja, pač težko prijez rampol za celo regijo. Kjer vsebino pa ti konzumiraš dnevno? Jaz bolj kampanjsko, kaj tak že v službi to pogledaš, pa veš, hočeš odpočiti glavo in oči od zaslona. Jaz dokumentarce rad gledam, v zadnjem čase tudi šport itak, šport, to bomo reči šport, predvsem nogomet. Kje pa gledaš dokumentarce? Kako jih konzumiraš? Moram pohvaliti v Slovenijo, ta izbor, ki ga oni delajo, teh social dokumentarcev, torej dokumentarcev, ki govorijo o družbenih fenomenih, takih bolj aktualnih, ta izbor se mi zdi res vrhunski, ne vem, kdo to sicer počne, ampak odlično počne. Na Netflixu kakšen dokumentarc, pogledam serial, ampak nas imaš tudi tega veliko na YouTubeu, ki se ne imenuje ravno dokumentarc. Nazadnje sem pa pogledal dokumentarc na Apple Superliga vojna z nogomet. In sem prav uživo, kar je zelo, zelo dobra osebina, pa vrhunsko narejen, ne, če si pogledal. Ne, sem videl, da si, mislim, zdaj opažam, da si ful velik fan športa ali pa nogometa, ki si parkrat že je tako omenil. Ja, šport je fajn. Ja, jaz neč ne. Neč kaj. UFC gledam. Aha. In doskrat na Vojotu, če je, če uživo gledam, ne. Ja. Če ne pa pač po drugih kanalih, ne, za nazaj. Ja. Ampak to je edini šport, ki ga v bistvu tako redno spremljam. Ja. Glej, šport je del sveta entertainmenta, šport je, ni več samo šport. Ne. A si, a kaj, Ba jaz zdaj že, ko klubi kupujejo igralce, gledajo tudi social accounte igralcev, pa njihovih partnerk in tako dalje. Pač to vse šteje v nek brand, ja. Brand oziroma fanbase, ki ga oni lahko razširijo. Ja, sigurno je tukaj dost je pomembno, koliko se dresov proda, koliko je pozornosti na določenem klubu, a ne, če Mesija kupiš, ni samo njegov skill, ki ga na igrišču prikaže, ampak vse, kar pride zraven, ne, in sigurno je to v tej dobi digitala postal fulbol pomemben, ne. Da. Pozornost je res posotne, ne, sam takrat, kaj tekma. Zvedika brenda, ne. Ja. Ful zanimiv, no. Ja. Ja. Ampak dokumentacije se mi zdijo pa tako nekaj, kar bi z veseljem dodal. Na voju to imate dokumentarce? Mal smo gotovili, da ne gre skozi. Ne. Ima neko... Drugačna ciljna skupina. Ja. Kaj se pa najbolj gleda? Na voju to ja, šef in gospod profesor. Aha, to sta igrani seriji, igrani seriji vaše produkcije. Ja, šef je komedija, gospod profesor pa drama. Ja, ja. Zanimivo. Ne. Ful se mi je bilo dobro s tabo pogovarjati o tem landscape-u, kako ga vidiš, a ne? Nisem pričakoval, da bova tako imela podobne, toliko podobnih pogledov na svet. No, zakaj pa ne? Ja... No, generacijska razlika med nama je, ampak... Ne zaradi tega. Zaradi tega, kar sem na začetku omenil, ne, da... recimo, mava en tak svet internetni, kot ga jaz vidim, a ne? Mogoče to bolj vela za Ameriko, a ne? Teh neodvisnih ustvarjalcev, pa teh mainstream medijev. Ampak, kakor sem danes videl, a ne, ti itak ful razmišljaš širše, pa tudi se najbolj znate prilagajati, a ne? Na spremembe. Tako da zaradi tega ni toliko velikih razlik po mojem v pogledih. Veš kaj, kaj je prednost biti številka ena? Mi smo pač številka ena.
to, da moraš sam sebe brcati urit in sam sebe porivati naprej, da ne zaspiš. In to je tako pozitivno in številka dva je veliko slabše biti, ne? Ker si v tem nekem lagodnem položaju, komfortni coni, ah, se unje pari, nikolega ne bomo dohiteli, pa mene podpirajo in tako dalje in si lagoden. Številka ena pa moraš več čas biti napreži, iskati, opozovati, spreminjati. In mogoče zaradi tega smo tudi mi tako, imamo odprte oči, pa gledamo okrog sebe, ne samo sebe. Seja potem pa seveda imaš še lastnika, ki more tudi on biti v istem filmu, ker če niste v istem filmu, ti nič to ne pomaga. Tako da ja. Ampak jaz sem že po naravi radoveden, tako da namo mi je dolg čas, če je vse isto. In zato pravim, da prej sem ti rekel, da sem prav vesel, da sem še v delovno aktivni dobi, zdaj, ko se dogaja ta velika sprememba, ker imam čutek, kot da se bom skoraj od ničle moral učiti stvari, skillse, ki jih do zdaj ni bilo potrebno. In tisti, ki bodo prej to naredili, bo imeli eno tako gromozansko prednost. Ker tako, ko sem pregotavljala, koliko stvari se dogaja v kratkem času, je to neverjetna hitrost. A ne? Zdaj pa, to je tako, zdaj, se mi dva imela en projekt, bi se šla pogovarjati z developerjem in bi ti developer rekel, ja, zdaj imam to, mogoče čez 5-6 mesecev bi se tega lotil, pa bo čez, a veš, nimaš več tega kapitala, tega časa. Hitrejš moraš biti. Veliko hitrejš. Tako da. Ja, super. Še enkrat bi se ti rad zahvalil za tvoj čas. Hvala za povabilo. Upam, da je bil zanimiv razgovor tudi za tvoje poslušalce, gledalce. Ja, meni je bil izredno, ne, pa prav vesel sem, da sva se na ta način malo pogovorila pa povezala. Ker nisem pričakoval, da se boš odzval pozitivno na povabilo. Ne. Pa ne vem zakaj, ampak tako občutek imaš, ne, včasih. Ampak ja. Jaz sem že navajen živeti s tem občutkom, kaj si ljudje mislijo o meni, pa me sploh ne poznajo. Tako v bistvu jemljam to kot prednost. In niti se kaj hudo natrudim, da jim razlago, da mogoče ta njihova predstava ni napačna, pač vsak nema svojo predstavo. Ampak pač oba živi v enem majhnem svetu, medijskem, slovenskem, delava tukaj. Jaz mislim, da tukaj je več priložnosti za sodelovanje, kot pa za nagajanje. In predvsem, recimo, pri tebi počutujem, veliko podcastov je v Sloveniji, to so ko zvezde, ki pridejo, pa grejo, ti pa ustrajaš že veliko let pri tem. In to je še en dokaz, da recimo, da je podcast medij je zelo enostavno narediti, ampak veliko težje pa ustrajati, pa to furati. Poleg osebne karakteristike je potrebno tudi kakšno znanje, pa še kaj več. Ja, pa se mi zdi, da je zaradi te majhnosti prostora, ki sva jo večkrat omenila, ne, da je tako stvar v tej obliki nemogoče delati z nekim plusom, ne? Z nekim finančnim plusom. Ne? In jaz to vedno rečem, da je to hobi, ki ga jaz financiram in ni bilo nikoli teh, a veš, tendenc, da bi od tega živel, ker ne vidim, da bi bilo to lahko realno. Mogoče bi sponzori bilo, realno, ne, sam pa imamo pa druge probleme. Ja, a bi bilo pa kredibilno. A bi bilo to? Ne vem, ne, jaz nočem se sploh v to pozicijo dajati, ne, da imam v bistvu nek zid ali pa neko zavoro v tem, kar lahko rečem. Če bo všeč mojemu sponzorju to. Zdaj, ker sponzor jaz na tvojem področju povezujem z influencerji. Ne? Aha. In potem včasem kdo vpraša, kdo je po tvoje največji influencer v Sloveniji? Jaz rečem, samo eden je. Ime mu je Aleksander Čeferin. Pa nima niti enega social accounta.
Iz tega nogometnega sveta bolj. Tudi ko ja, ne, ne splošno, pač ne poznaš nogometa, ampak če si boš pogledal ta dokumentarc, boš videl, kakšen vpliv, kakšno moč ima. Uh-huh. Proti čemu se je zoprstavil kot človek z ene majhne Slovenije. Takrat je bila kar neka taka nevarnost, da bi ta Superliga se je hotla, oziroma kako bi ti to opisal, to krizo, kratko krizo, ki je imel evropski nogomet? Če so bili zelo partikularni interesi v nogometu, povezani z tremi, štirimi ljudmi okrog nogometa, ki so pač mislili, da lahko skozi nek elitističen pristop potegnejo več denarja iz nogometa okrog nogometa. Mm. In v bistvu bi na nek način padla vsa ta konstrukcija nogometa v Evropi, ne, ki pač se je tudi vrh tega nogometa, ampak je marske tudi spode, ne, od teh pionirčkov ženskega nogometa, uh-huh. amaterskega in tako dalje. Ne, pač nogomet kot televizija je res pomembna postranska stvar. Uh-huh. Zanimivo, ja. Hvala ti. Hvala tebi. Vse dobro. Enako.